Spoštovani, tale kratki referat bom začel z nekim spominom na poletje 1958, ko smo se zbrali ali zbirali v uti na vrtu Kozakovih, tam blizu zunanjega ministrstva. No, tam smo se zbirali torej Primož Kozak, Veljko Rus, Stara Skrmavna, Jože Pušnik in moja malenkost in seveda kovali nekakšne načrte za kritiko sodobne, kot smo takrat rekli, socialistične družbe. No, ampak ne bom v tem govoru spominski, rajši se bom kot literarni zgodovinar ozrl na tisto, kar je tema tega govora, se pravi izhodišča Pučnikove politične in znanstvene misli. Seveda, o tem se da govoriti na različne načine, kot literarni zgodovinar bom strogo znanstven, objektiven. Oprl se bom na dokumente, ki jih imamo o teh problemih, se pravi, to so seveda Pučnikovi lastni spisi, predvsem pa dvoje tekstov, objavljenih leta 85 v knjigi Spomini in članki, njegovi knjigi. No in prvi tak tekst je seveda pogovor Tarasa Krmavnarja s Pučnikom in drugi tekst je spominski Pučnikov zapis brez naveze o pač letih zlasti ječe in tako dalje. No, za prvi pogovor s Tarasom Krmavnarjem moram reči, da je zelo pomemben, da je pa seveda s Krmavnarjeve strani subjektiven, ker v nekem smislu polaga na jezik Pučniku pač neke izjave, stališča, na kar pa Pučnik v glavnem ni reagiral. Medtem, ko spis brez naveze, čisto literarno zgodovinsko gledano, spada sigurno med najpomembnejše slovenske memoarske zapise. Tudi po načinu, kako je izpisan, kako je mislil o sebi in o svojih dogodkih v zlasti v letu 1964, 1966 in tako dalje. Na podlagi teh dokumentov in seveda njegovih lastnih tekstov v reviji 57, perspektivah in seveda v knjigah, ki jih je gospa Valič omenila, se da reči o njegovih izhodiščih tole. Najprej treba reči, da je bil seveda po svoji izobrazbi predvsem filozof. Vpisal se je leta 53 sicer tudi na komparativistiko, primerjalno književnost torej in na filozofijo. Od komparativistike je morda prejel vendarle nekaj več empiričnega čuta za realno, kajti na naši stolici s Antonom Ocvirkom na čelu je bilo pač tako, da se je v glavnem obnašala strogo pozitivistično, o kakšnem marksizmu ni bilo niti govora. Se pravi, to je bila pač stolica, to je bila veda, ki je obstajala zunaj marksizma. Medtem ko seveda na filozofiji, kjer je bil verjetno zelo prizadeven študent, je pa vladal marksizem in to v precej preprosti obliki, edina res profesionalna moč na oddelku za filozofijo je bila takrat Alma Sodnik, profesionalna in zelo seveda pomembna zgodovinarka, predvsem slovenske, pa tudi evropske filozofije, ostalo je bilo seveda v nekem smislu priučeno. Tak je bil tudi priučeni filozof Vladimir Seliškar, ki je bil seveda zanimiv, ker je na skrivnem najbrž nekoliko razdiral marksizem in se vračal k Hegelu. To je bila zanimiva poteza, medtem ko seveda Boris Ziherl in še kdo, to je bilo pa seveda ortodoksno marksistično na zelo nizkem nivoju. Tu je jasno, da se je moral mladi Pučnik ozreti kam drugem po svojih filozofskih izhodiščih, do tega mu je seveda zelo bilo, kajti hotel je vendarle dognati, iz kakšnih temeljnih pojmov in misli se da gledati na sodobno stvarnost, ki ga je seveda predvsem zanimala. No, preden pridem k temi, kje si je našel oporišče za svoje misli o svetu, za svojo znanstveno in politično misel, naj seveda povem, da je za presojo njegove vloge v tem času, za presojo njegovih
izhodišč, pojmov in misli, važna vendarle situacija, družbeno-politična situacija tistega časa in to situacijo lahko seveda preprosto imenujemo titoizem. Kajti Pučnik je najbrž prvi med nami, med sodelavci revije 57 in kasneje Perspektiv, dobro začutil, kaj je bistvo tega titoizma. Da to seveda ni več nekakšna komunistična vera v prihodnost, ampak seveda ohraniti oblast za vsako ceno, tudi prilagajati se, recimo zahtevam kakšnih zahodnih sil, ampak vendarle ohranjati strukturo, ki jo je dobila revolucija, se pravi Jugoslavija z revolucijo in ki je seveda bila vendarle, ker je ni več temeljila na tej veri v komunizem, bila vendarle oblast konformizma, oportunizma, koruptivnosti in tako dalje in tako dalje. In kako je Pučnik videl to stanje in kako ga je opazil ob neki zelo zanimivi priložnosti, je sam povedal v tem pogovoru s Karmavnerjem, kjer je opisoval zasliševanja. In eno od teh zasliševanj se konča s temle prizorom. Zdaj bom prebral seveda ta odstavek, pri tem bom skrajšal eno od precej prostaških besed zasliševalca, ki jih je pač izrekel. No, takole je rečeno. Tu je eden od zasliševalcev, ali kar je že bil, ki je poredkoma prihajal in še bolj poredkoma postavil kakšno vprašanje, izgubil živce. Skočil je tik pred mene in mi iz razdalje 20 cm zasikal obraz, da naj se poberem v P materino z marksizmom vred. Danes, in zdaj pride važna stvar, kaj ne, danes, da gre za krepitev oblasti in ne več za teorije iz prejšnjega stoletja. Udaril je s pestjo po mizi in odšel. Ko je treščil vrata za sabo, je nastal kratek premolk. Kakor da drugim ne bi bilo prav, da je bilo to izrečeno. Toda niso se niti spogledali. Prvič me je spreletel srk. Mislim, da je ta zasliševal zelo jasno povedal, pravzaprav zakaj gre v titoistični družbi in državi in verjetno za Pučnika ni bilo kakšno razodetje to, ker je verjetno tako mislil že od vsega začetka, ko je začel objavljati svoje spise v reviji 57 in kasneje seveda v Perspektivah. Zdaj pa seveda k sami, kako bi rekel, genezi njegovih filozofskih izhodišč, ki so seveda jasno močno vplivali tudi na njegov odnos do te stvarnosti titoizma. Rekel sem, da na sami stolici za filozofijo najbrž ni mogel dobiti kakšnih primernih izhodišč, pač pa je jasno, da je v tistem času za nas študente, komparativiste ali filozofe, bilo važnih nekaj drugih sodobnih filozofov, katerih dela smo spoznavali v 50-ih letih. To sta bila med drugim seveda Albert Camus, svojo filozofijo absurda in svojo filozofijo upora, upornega človeka, in seveda drugi filozof Sartre. Zasi Sartre smo jako študirali in Sartre, kot vemo, je bil pomemben svojimi teorijami o človekovi svobodi, o njegovem bistvu, ki je odprto, svobodno, nezaključeno in o morali. Kajti za Sartre in za Camusa je bil osrednji problem vendarle morala. Zdaj poudarjam to moralo, kajti če pogledamo kadarkoli v revijo 57, in se zamislimo, kaj je prinašala novega takratno, ne samo revijalistiko, ampak kulturo sploh, vidimo, da je bil osrednji problem morala. Moralni problem, problem etike in etičnosti. In mislim, da je bilo to po vojni prvič na Slovenskem, da se je nenadoma ta morala, ta moralni problem odprl kot centralni. Na hitico bom naštel avtorje, ki so se dotikali, to so bili glavni eseisti seveda revije 57,
Tu je bil Primož Kozak, tu je bil Veljko Rus, tu je bil Taras Krmavnar in seveda Jože Pučnik. Glavni je bil že po obsežnosti svojih prispevkov Pučnik. Ostali so prispevali samo po en ali dva prispevka, ampak vsi so govorili o morali. Na kakšen način je pa seveda posebno vprašanje, vseeno bom na hitrico povedal, kar bi seveda terelo širšo razlago, da je večina teh soavtorjev, vrstnikov, Kozak, Rus, Krmavnar, govorila o morali stališča intelektualca, ki razmišlja predvsem o sebi, o svojem problemu. Kako naj se obnaša v tej družbi, kaj lahko stori in tako dalje. In nekateri med njimi se v teh svojih spisih zelo mučijo, zlasti Primož Kozak, kako naj pravzaprav se odločijo v tej očitno zmedeni in nevarni situaciji. Ampak večina teh avtorjev premišlja predvsem o tem, kako naj se intelektualec obnaša, da bo nekako sebi primeren, da bo s sabo zadovoljen in tako dalje. Za temi razmišljanji je bila večinoma skepsa in neodločnost, medtem ko seveda pri Pučniku, mislim, da je njegovih prispevkov vsaj pet, je pa stvar popolnoma jasna. Pučnik ni bil elitist, ampak je bil zelo demokratičen mislec, intelektualec, ampak jasno, skrajno demokratičen in je o morali razmišljal ne tako, kako bi se s pomočjo morale postavil, dvignil kot intelektualec na druge ljudi, ampak kako bi našel za vse ljudi vendarle primerno moralno izhodišče, ki bi jih orientiralo v tej tako težki situaciji tega takratnega titoizma. In mislim, da je Pučnik tu že našel svoje filozofsko izhodišče, da ne bom preveč ovinkaril, stvar je ta, že v tem pogovoru s Krmavnarjem je jasno povedal, da je bil edino Kant zanj primerni filozof, iz katerega je lahko izhajal. Tam razlaga, da v Kantu seveda na katedri niso predavali, očitno ga je pa študiral in našel v njem stvari, ki so mu pomagale, da se je odločil za neko politično in znanstveno miselnost, s katero je potem šel naprej vse do perspektiv in verjetno seveda tudi do 80-ih let s to knjigo Kultura, družba in tehnologija. Zdaj je vprašanje seveda Kanta nasploh. Ne samo, da niso predavali o njem, ampak je bil v 50-ih letih očitno diskriminiran filozof, kajti seveda iz njega je izhajalo marsikaj. Tu naj upomnim na to, da je igral Kant, že v svojem času seveda veliko vlogo, na to ga je v nekem smislu odrinil Hegel, ampak proti letu 1900 je nenadoma postal aktualen zlasti v liberalnih in socialdemokratskih krogih, mislim, da je nekaterim znano, da zlasti avstromarksisti so se odločali za tako imenovani revizionizem, za reformizem, za drugačno socialdemokracijo, kot je bila ta marksistična in seveda še bolj leninistična malo kasneje, in ki so se za podlago, duhovno podlago, vrnili k Kantu. To pa zato, ker so samo pri njem našli ta moralni etos, to moralno podlago, ki je bila takšna, da so lahko gradili svoj tudi socialno-reformni nauk brez te stroge vere v nekakšen zgodovinski determinizem, ampak da je tu vendarle važna oseba s svojimi moralnimi in drugimi odločitvami in to seveda podlago jim je dajal predvsem Kant. Tako da ni popolnoma naključje, da se je Pučnik takoj po letu 1953 obrnil k Kantu, ne pa k Heglu. Kajti Hegel je pa zelo močno vplival name, ne posebno, ampak seveda na Tarasa Krmavnarja, verjetno na Primoža Kozaka, ampak Hegel je bil neka motna, kajti vemo, da je jasno, iz Hegla je šel Marx in kdor se je vračal
k Marksu, iz Marksa Hegelu, je vendarle še zmeraj sprejemal neko vizijo zgodovine, ki je bila nasilna in do osebe, do posameznika skrajno totalitarna. Tako da pri Hegelu Pušnik očitno ni mogel obstati in sam pravi, da je bil zoper Hegla takrat in to iz razumljivega razloga, vsem nam je bil znani Hegelov izrek, vse, kar je stvarno, je razumno in kar je razumno, je stvarno. Zdaj prevajam njegove nemške besede nekoliko preprosto, ampak smisel vsega tega, ki smo ga dobro razumeli, je bil ta, da je treba priznati obstoječe stanje, obstoječo državo, obstoječo politiko, obstoječe institucije in tako dalje in tako dalje. Kant je Pučniku omogočil, da je odvrgel to stališče, ki je bilo seveda pogubno za intelektualce in da se je odločil za nekatere elemente Kantovega zlasti moralnega nauka, ki so nudile primerno izhodišče za drugačno dejavnost v tej titoistični družbi. No, kateri elementi so to bili, je seveda verjetno nam znano. Predvsem seveda najdemo v teh prvih Pučnikovih spisih zelo poudarjeno nasprotje med pravom in moralnostjo. Pravo je za Pučnika seveda tisto, kar je legalno. To so zakoni, to so nasilne institucije in tako dalje, to je država in po Pučniku je seveda normalno, da je to v nasprotju z moralnostjo, z moralo, z etiko. In seveda to je bil Kantov nauk, pravzaprav s to moralnostjo se je imenovala prava legitimnost, Kant še ni uporabljal besede legitimnost, pač pa moralnost, pomenila mu je pa prav to, tako da je Pučnik v teh svojih spisih v reviji 57 prvi na slovenskem jasno razločil med legalnostjo in legitimnostjo, kar je seveda še danes najbrž zelo aktualen problem. No, najdemo pa seveda v teh njegovih spisih še druge elemente Kantovega moralnega nauka, to je seveda zlasti pojem osebe, ki je svobodna, ki mora se odločati med dobrim in zlim, ki je skratka avtonomna in v tem smislu izhodišče za vsakršno družbeno, socialno, politično dejavnost, čisto v nasprotju seveda z marksizmom. No, ampak predvsem je najbrž važen pa tale element, ki ga je sprejel Pučnik iz Kanta, da nam oseba drugega posameznika nikoli ne more biti sredstvo, ampak samo sabo v sebi smotr, cilj in namen, kar je seveda bilo že popolno zanikanje marksizma, pa tudi Hegla, kjer je pač posameznik zmeraj sredstvo za nečesa, za komunizem ali karkoli. No, in Pučnikovo stališče je bilo v tej stvari popolnoma jasno in to stališče je bilo eno tistih najbrž, ki je zmotilo ali prizadelo ideologe in bilo najbrž tudi eno od elementov za obtožbe zoper Pučnika in konec konca tudi za obsodbo. Kar zadeva pa marksizem sam. Je pa tako, spis, ki ga je gospa Valič omenjala, to je bil spis Naša družbena stvarnost in naše iluzije, spis, ki ni bil objavljen, ki je bil zatrt, ki je bil eno od izhodišč za obtožbo Pučnika, je bil na videz precej marksističen. To pa seveda iz preprostega razloga nastal je v času, v tej zadnji fazi leta 58, ko je postal Pučnik predsednik Združenja študentov na filozofski fakulteti in ko je vodil neke debate. In na teh debatah je najbrž jasno se posluževal nekih marksističnih obrazcev, da bi imel sploh legitimacijo, da nastopa javno. Ampak prav v tem spisu je vendarle pod to navidezno marksistično okrasno terminologijo dobro vidno, kaj pravzaprav je marksizem,
in kaj je s tem komunizmom. No, zdaj mi je prišlo na misel, da že v enem prejšnjih spisov reviji 57 je jasno povedal, ali povedal, da je marksistična ideologija imela zelo slabe posledice, da je iz nje rasla krutost in nasilje in zanimivo, predvsem je na nekem mestu omenjal tudi teorijo vrednosti. Vemo, da teorija presežne vrednosti je temelj marksizma. Izhodišče za nauk o tem, da se mora izkoriščani delavski razred dvigniti in uničiti buržoazijo in tako naprej. To teorijo vrednosti omenja Pučnik zelo, zelo kot problem, ki ne more pojasniti, kaj je pravzaprav družba in kaj današnji čas od nas zahteva. Se pravi, da je vendarle že tu spodbijal temelje marksizma. In mislim, da je v tem smislu upravičena trditev, da je Pučnik bil tisti esejist v tem krogu, ki sem ga že na začetku omenjal, tisti esejist, ki je že na samem začetku prišel do nekega dokončnega preloma z marksizmom, leninizmom seveda zlasti in tako dalje in tako dalje. Zdaj seveda nastane vprašanje, teh vprašanj seveda še precej, vprašanje, kako je bilo pa z njegovim delom kasneje, iz kakšnih filozofskih izhodišč je izhajal potem, ko se je v domači v Nemčiji skoraj za 20 let in ko je znova šele od leta 84 naprej nastopal v slovenske javnosti s pisi, objavami in celo s knjigami. No, tu je seveda bistven pogled na knjigo Kultura, družba in tehnologija, ki je šla leta 88. V tej knjigi seveda preseneča in mislim, da je že marsikdo celo doktor Zver nekoč na Črešovcu omenil, da je ta knjiga zelo težko brljiva. To je res. Ta knjiga je napisana v izredno težkem, zapletenem, abstraktnem jeziku. In seveda, da je takšna, je bil rezultat njegovega bivanja v Nemčiji, njegovih študijev, najprej v Hamburgu, nato v Lüneburgu, kjer je pač predaval. Nemčija v konec 60-ih in 70-ih let je bila seveda gnezdišče novih socioloških teorij, pogledov. Odločilna med temi sociologi sta bila seveda Jürgen Habermas in pa Niklas Luhmann. Bila sta si nasprotna, ampak zanimivo je najbrž, kot ker nisem sociolog v tem težko zanesljivo sodim, da sta oba dva vplivala na Pučnika in je ta vpliv viden v knjigi Kultura, družba in tehnologija, no že sam izraz tehnologija kaže bolj na Luhmanna, medtem ko seveda v sami knjigi je težko razpoznati, kje je Habermas, kje pa ne. Zdaj, pri Habermasu seveda bi kdo pomislil, da gre za nekakšnega neomarksista iz frankfurtske šole, ampak seveda, ko je prišel Pučnik v Nemčijo, je bil Habermas že spremenjen, bližal se je recimo liberalnemu krilu socialdemokracije in je bistveno spreminjal svoja filozofska izhodišča. In ta izhodišča, in spet smo pri Kantu, so bila zelo, zelo po Kantu umirjena. In mislim, da je prav zato lahko Pučnik našel stik tudi s Habermasom. Kje je ta stik? No, zanimivo je, da v knjigi Kultura, družba in tehnologija med vsemi filozofi omenja spet samo Kanta. Ne samo to, na nekaj mestih omenja ali uporablja termin kopernikanski obrat, to je seveda Kantov termin, ki pomeni obrat človeka iz neke metafizike, transcendence k samemu sebi, tako da postane človek tista bistvena podlaga vsega svojega življenja. No, to je seveda navezava na Kanta, je pa seveda še bolj važna neka druga navezava prek Habermasa do Kanta. Na koncu knjige, zase v zadnjem delu torej, se Pučnik pustil razmišljanje, kaj nam pomeni danes še razsvetljenstvo. Govori o razsvetljenskem programu in seveda ugotavlja, da je naša usoda še zmeraj, zlasti tudi Slovencev,
slovenske družbe in seveda slovenske države, vendar le ta, da mora še zmeraj izpolnjevati ali celo obnavljati tisto, kar je zasnoval Kant svojim razsvetljenstvom, kajti Kant seveda je višek razsvetljenstva. In če se misli torej na razsvetljenski program, se enostavno misli predvsem na Kantov program, se pravi Kantov razsvetljenski program. Tako ga je razumel seveda tudi Habermas, kajti Habermas je tisti, ki je leta 1980 v nekem svojem znamenitem predavanju omenil, da je še zmeraj pred nami naloga, da obnavljamo, prenavljamo ta razsvetljenski projekt, kot ga je imenoval. Pravzaprav ga je imenoval projekt moderne, proti postmoderni, ki jo je odklonil. Seveda ta projekt moderne je seveda razsvetljenski projekt. Da je res razumel Habermas ta program kot program seveda Kanta, je razvidno pa iz nekega spisa, ki ga je Habermas objavil leta 2004, pred nekaj leti torej, in kjer je enostavno ta projekt navedel z izrazom kantovski projekt, da skantiše projekt. Se pravi, pri Habermasu je jasno povedano, da ta razsvetljenski projekt ali program izhaja iz Kanta. No in če se zdaj obrnemo k Pučniku, je jasno, Pučniki je že takrat, ko je v Nemčiji študiral te sociološke in druge teorije, politične seveda, dognal, da je to vendarle tisto, kar je že od vsega začetka v njegovem miselnem horizontu, se pravi Kantova filozofija. In mislim, da seveda je s tem samo potrdil tisto, do česar je že takrat prišel, da je vendarle treba najti za politično in vsakršno drugo dejavnost neko trdno moralno uporo, nek etos, neko etiko, neko etičnost in seveda mu to nudi predvsem seveda Kant. Zanimivo je, seveda, da je tudi Sartre v neki knjižici, ki jo je seveda študiral Pučnik v 50-ih letih, to je knjižica Eksistencializem je zvrst humanizma, navajal Kanta, se mu rahlo kritično upiral, pa vendarle potem tudi sam prišel do sklepa, da neka obča etika, obča moralka je možna vendarle samo na Kantovih izhodiščih. Tako da tudi moderna filozofija, se pravi eksistencializem, to priznava in ne more najti česa drugega. In zanimivo je, zdaj se spomnim, da je celo Boris Zihrl, ki je bil seveda prščevaj, ki je pazil, da ne bi v našo filozofijo zašle kakšne meščanske dekadentne teorije, da je celo on občital Sartru, da vendarle morala, do katere pride na koncu svoje imenovane knjižice, je vendarle prazna kantovska morala. No, ampak Pučnik ne bi rekel, da je to prazna morala, da je to pač ena od velikih teorij o tem, kaj nam lahko v današnjem zelo sekulariziranem svetu vendarle nudi oporo za etično ravnanje, za etiko. In to je, mislim, itak glavni problem sodobne slovenske družbe, kulture in tako dalje in tako dalje. Tako da, če se vračamo k Pučniku, bi se morali vrniti seveda pravzaprav k tem njegovim filozofskim izhodiščem, ki jih je priznaval že leta, recimo 58, ko smo sedeli v tisti uti, če ne se tako rekoč nekoliko v zaključku tega govorenja, spet obrnem k svojim spominom. Hvala lepa.